V zaostali tekmi 11. kroga 3. državne košarkarske lige Vsot sta se v bistriški športni dvorani pomerili ekipi Bistrice, KTMI in Krškega. Izenačeni tekmi so se na koncu zmage in prvenstvenih točk veselili košarkarji Krškega. Po 40 minutah igre je bilo 70-74. Odločilno trojko za zmago je v zadnji minuti zadel Matic Antolovič. Je težka tekma je bila. Zdaj tukaj na koncu je bilo mali kakšna sodniška odločitev šla levo-desno. Mislim, da je na koncu kar se nekako izenačilo. Ampak ja, so nam kar dali, smo mogli kar globoko poseči, da nam je zdaj na koncu uspelo. Bistričani, ki so res odlično začeli drugi del prvenstva, v tem srečanju morda niso bili kost imperativo pomembnosti zmage v tem srečanju. Na žalost smo izgubili za nas zelo pomembno tekmo. Dve točki gresta v Krško, delali smo dejansko prve minute slabe odločitve, slabe stvari. In potem, ko smo padli v njihov ritem, je bilo zelo težko spremeniti potek tekme. Mislim, da ni bila vredo priprava na tekmo oziroma individualna priprava igralcev, enostavno na vsako tekmo greš isto in delaš prave stvari, danes nismo delali prave stvari. Prvo četrtino so Bistričani dobili 22-19. V tem delu igre je dobro zadeval Jaka Holešek. V drugih 10 minutah prvega polčasa pa je s trojko najprej poravnal Holešek na 35-35. Gostje so povedli 37-39. Rezultat pa je potem s črte prostih metov izenačil Juš Pešak. Na odmor sta ekipi odšli poravnani, bilo je 39-39. Definitivno nam ni lahko. Borili smo se, mislim, da nam je na koncu zmagalo energije. Prva četrtina je bila še odlična, v drugi smo pa padli, potem pa se nismo nikakor našli energije več prave in smo dobili na koncu tudi kazen poraz. Tudi v tretji četrtini sta se ekipi izmenjavale v vodstvo. Gostje so vodili za 5 točk, bilo je 45-50. Rezultat po 3 odigranih četrtinah je bil 55-54. S to točko prednosti so domači vstopili v zadnji del igre. 5 minut pred koncem so domači izgubljali za 6 točk, bilo je 58-64. Na kar sta skoši, Paradižnik in Pešak poravnala na 65. Antolovič je zagotovil vodstvo gostov 65-68. Holešek in Štancar pa se je zanačila na 70. točki. Gostje so nato dosegli še 4 točke za zmago 70-74. Ta zadnja trojka je bila boleča, ampak mislim, da smo tudi sami krivi, da je sploh do tega prišlo, da je mogli boljše odigrati celo tekmo. Bistričani so v tem srečanju imeli možnost potrditve 2 prejšnjih velikih zmag in to proti Konjicam v gosteh in Hrastniku na domačem parketu. Žal pa je tudi poraz sestavni del športa. Zmagali smo 2 pomembni tekmi, mogoče smo si tudi dobili malo kredita, zmagali smo kako tekmo, ko je bilo mogoče presenečenje, da lahko se nam mogoče kaka taka ponesreči, čeprav se nam ne bi smela, ampak še zdaj za to ni konec sveta. Še vedno imamo lahko vse pod kontrolo, ampak moramo zdaj začeti zmagovati. Bistričani so po dosedaj odigrani 14. krogi na 6. mesto. O dosedanjem igranju so 5-krat zmagali in 9-krat igrišče zapustili kot poraženci. Škoda, no. Res se mi zdi, da smo rabili to zmago, sploh na lestvici, pa tudi tak za neko moralo, imeli smo neko dobro serijo, zmagali smo ene par tekem zapored, rabili bi to vezati, sploh proti ekipi, ki bo na koncu koncev se borila v ligi za obstanek ali pa bo nam tekmec za izpad. Zato nam res škoda. Popravni izpit po porazu s Krškim bodo imeli že v naslednjem krogu, ko bodo zadnji dan meseca januarja igrali doma z ekipo Kalcita iz Kamnika.